Servus! Pani, drużba, lipno i ojczyno mocno, ej, krasno! Ty tak wam mówisz, że po co mnie nie nucasz? Ja... Ej, Pepi... Prosim. Zbyt na WC-ju, ne? Sveta nebesa. Lej, dame i gospodje, zarečenega kruha se največ poje. Ali pa tisto rečejo, špot gre iz nedelje, iz ust v nedelje. Poznate ta pregovor? A ste videli Trumpa, ko je šel v Ameriki gor na aeroplan, pa se mu je takaj sekret papir gor na nogih držal? Je videl klip po televiziji? Vsik drog je videl. Lejte, a nobel mu ni povedal, da bi rekel, lej, a niso videli ali pa niso hotel. In jaz sem takrat rekel, lej ga butla, Amerikanca se nekaj gre, lej pa sekret papir gor pa gre na aeroplan. Meni se to ne more narediti, pa nikdar v življenju. Evo, lej, zdaj pa. Dobar je, to laži spucal. Hvala lepo, ko si me opozoril in fajn let, večer, sam mička čestitka je prišla za vas, sam tole. Res? Amre, jaz sem mogel takoj lej, kakaj lepa. Iskrene čestitke ob vašem koncertu. Rad bi se doležil vašega koncerta, pa žal ne bom prišel pravočasno na letalo, ker imamo v jutranjih urah degustacijo konjaka in se zna zavreči do popovdne. Predsednik Evropske skupnosti Jean-Claude Juncker. Evo ga. Pa še, ej, še ena je, še ena je. Moje. Pivot. Dragi nemirovci, čestitam za vaš koncert. Če bi se pojavili ljudje, ki nočejo plačati stopnine in karte, javite mi, v 5 minutah bojo naši tam. Moj mail, klikni pika na miško, afna pa prileti, afna varda šiško. Evo. Ste videli, brez skrbi ste, dame in gospodje, 7. koncert ansambla Lumière. Čist imel tale toaletni papir, gor sem že dobil prvi SMS, da ga moram nujno prebrati. Najprej iskrene čestitke v vašem že 7. nemirnem koncertu. Tudi jaz sem nemiren, ker naslednji teden po volitvah potujem v Venezuelo in bi rad mimo grade peljal seboj nekaj sekret papirja. Ker ga tam nimajo. Prosim, če naredite na koncertu reklamo, če bi vsak dal za par rolic. Vam se ne bo poznalo, venezuelci pa bojo veseli. Pa 4 snojni naj ne bo, da ne gre prst takoj skozi. Hvala vam, borca za človekove pravice, Luka Mesec in Violeta Tomič. Torček, moj prijatelj, je prišel z Nemčije. On je gor zdaj strašen dolg živ. On je star okoli 50 let, pa ni bil nikdar oženjen. Pride danes gor na grob, se srečamo, prav pet, vima tele na kofej, greva na kofej, sem koki kaj, prav vedel sem se ženo. Jaz liko dobro povem, to ti pa čestitam, da si končno enkrat nekaj najdu. Ja, je rekel, ni fajn, ni fajn, veš, sem grdo babo dobo. Jaz liko dobro, ni fajn, to pa slab. Ja, rekel, veš, je pa bogata, pa to nekaj pomeni. No, sem to te pa fajn, če je bogata, lej, mi pa reč ni fajn. Veš, je pa stisjena, pa ohrna ko pes. Jaz ni gotovo, pa ni v redu to. Ja, ne, rekel, ne, ni tako slab. Ni tako slab, si je permisla, pa mi je kupila hišo. No, rekel, Marija, to pa krasno, tako fajn, nič ni fajn, rekel. A viš, da mi je strela poletno to sekala, pa mi je do fundamentu vse zgodil. O, Marija, rekel, to pa ni fajn. A nič ni slab, je rekel, je bila baba not, ko je gorel. Ja!